od visokog tlaka, 240 tlak visoki. To je predpremijera dokumentarnog filma Moj ljubi geto. Snemali smo ga avgusta 2006, ko su Romi na Koželjevoj prvič dobili obavestilo da njihovo barakarsko naselje bodo rušili. In ker seveda je to med njimi naredilo eno paniko in negotovost, smo prišli s kamerama in naredili en film tu sa njimi. Z namenom, da bi videli, kaj se dogaja, kdo su oni, kaj drugi mislijo o njim in tako naprej. Vrtičkarji so najmanjši problem v Ljubljani, ne? Zdaj se spravo na reveža, ne? Če se bo problemi, se pa ne upa rešiti. Zdaj delamo to predpremijeru in prvo smo film spustili njim, ker ponavadi ne rado govorijo pred kamero in so takrat bili zelo prijazni. In rad bi, da oni sami vide, kaj smo to mi naredili iz dela sa njima. Da se mora to, te lepe stanovi, mislim, što smo mi napravili, mi, ne država, moraju se porušiti i ne bi želela sada dođemo na taj incident ko što smo bili pre 89, 81, to stvarno ne bi želela. A ja bi zavolila koji je gospodina Jarovića, Zorana Jarovića, Alpa iz Vlade koji je za ovaj naš. Meni tu dobar Blue, kaj je ful dobar, pa je ful vsi, pa gledala sem Alpa se igrala. Jaz z njimi nimam benih problemov. Kakor si dober do njih, pa so oni do tebe dobri. To pa jaz povem, kaj ta veta, da ploh meni vse tam pokradi. Tako da, to nimam, kaj z njimi ne smem.